Današnjo prireditev organiziramo v društvu Lipa, zato prosim, če bi predsednik društva Lipa Univerze za tretje življenjsko obdobje povedal nekaj besed, preden začnemo z samo prireditvijo. Hvala lepa. Moram imeti. Lepo pozdravljeni na današnjem čudovitem dogodku. Društvo Lipa Univerze za tretje življenjsko obdobje od vsega začetka veliko pozornost, veliko dejavnost se daje tudi na kulturnem področju in od vsega začetka 27. leto delujemo že je literarni krožek oziroma literarni program na naši univerzi zelo aktiven. Iz leta v leto na drugačen način, iz leta v leto bolj podrobno, bolj poglobljeno in pa vsako leto pripravljamo tudi ob Prešernovem dnevu, ob kulturnem prazniku, ki je v mesecu novembru, prirejamo takšne ali podobne prireditve. Včasih v učilnicah, no danes, letošnjem letu je v knjižnici Domžale, zato bi se tudi na tem mestu zahvalil gospe direktorci Obelvardar Zupanc, da za gostoljubje. Med našimi gosti je tudi Vera Banko, predsednica krajevne skupnosti Simon Enka, ki nam vedno priskoči na pomoč tudi s finančnimi sredstvi sama krajevna skupnost in pa predsednico citarskega društva gospod Neli Zidar, ki poučuje v glasbeni šoli Domžale, s katero smo letos tudi začeli sodelovati. Namreč društvo Lipa Univerze za tretje življenjsko obdobje velik poudarek dajemo na medgeneracijskem sodelovanju. Ker mislimo, da je samo na takšen način dobro, da širimo kulturo ne samo starejše in to kulturo prenašamo tudi na mlajše generacije. Tako da zelo pozitivno je in hvala glasbeni šoli, da ste se odzvali v bilu, ki ga je Jana Vozimek pripravila, in je tudi Jana Ozimek avtorica današnje prireditve, tako da tudi za Jano dajmo en aplavz. Kulturni praznik februar nimamo samo kakšne prireditve, vsako leto tudi pripravimo izlete, strokovne ekskurzije na temo kulture. Letos gremo v Ilirsko Bistrico, po Ketiji v poti, avtobus je povan, 20 ljudi na čakanju, tako da to nam vsem skupaj pove, da delamo dobro, spodbujamo kulturo in tako ne ostane tudi naprej. Jaz vam želim na današnjem dogodku veliko prijetnih občutkov in pa uživajte v recitacijah naših članic literarnega krožka. Hvala. Torej se upravičujem, imam en kratek prispevek, razmišljanje na temo, dala sem naslov praznik slovenskih pesnic.
Torej, danes se sicer o Prešernu ne bo veliko govorilo, ampak mislim, da bi bil kar zadovoljen s tistim, kar bi potem videl. Tako da se opravičujem, tudi bom sedela, ne bom stala, pa prisluhnimo. Zakaj govorimo o prazniku slovenskih pesnic? Ker imamo letos kar dve Prešernovi nagrajenki pesnici, poleg Erike Vovk za življenjsko delo, še Miljano Cunta za pesniško zbirko Nekajkrat smo zašli, zdaj se vračamo. Prešernov dan, kulturni praznik, praznujemo od leta 1945. Prve Prešernove nagrade pa so bile podeljene leta 1947. Če pogledamo statistiko, vidimo, da so bile med moškimi umetniki tudi redke umetnice. Največ umetnic je dobilo Prešernovo nagrado ali nagrado Prešernovega sklada za delo v gledališču. Elvira Kralj, Vida Juvan, Majda Potokar, Milena Zupančič, Štefka Drolc, Ivanka Mežan. Nekaj jih je dobilo nagrado za svoje likovno ustvarjanje. Alenka Gerlovič, Metka Krašovec, Marlenka Stupica. Nekaj za baletno ustvarjanje. Pija Mlakar, Tatjana Remškar. Nekaj jih je dobilo za glasbeno ustvarjanje. Vanda Gerlovič, Irena Grafenauer. Prva pesnica, dobitnica Prešernove nagrade za življenjsko delo je bila Svetlana Makarovič leta 2000, ki pa je nagrado zavrnila. Nerada govorim o ženskih kvotah, ker se umetnost ne deli na žensko in moško, se pa sprašujem o tem, kdo je tisti, ki določa vrednost nekemu delu. Vemo, da trenutno slovenska umetnostna kritika šepa, saj nimamo več poglobljenih kritik, umetniških del od literarnih, glasbenih in likovnih, prav tako pa ne veliko kvalificiranih urednikov v slovenskih založbah. Umetnost je vedno tudi ogledalo družbe, v kateri živimo. Če se je standard vrednot obnašanja vrednosti kritičnosti spustil, je tako tudi v umetnosti. Kritika je potrebna, s tem ne zmanjšujem vrednosti poezije današnjih nagrajenk, celo čestitam tistim, ki so vrednost vendarle prepoznali. Sama pesnica Erika Vovk govori o poeziji, ki nima danes moči, da bi karkoli spremenila v družbi, le izreka lahko veliko besedo. Njeno poslanstvo je, da ne umolkne. Torej, kakšno mora biti umetniško delo, da ima nadčasovno vrednost? Matej Filipčič v sobotnem delu pravi, da je treba lepoto združiti z dušo, ki se v lepo naseli in njej živi. Torej bi lahko trdili, da je tisti, ki je predlagal nagradi za obe pesnici, vendarle začutil, da pomeni lepo še kaj več kot skupek besed. Mora biti nekaj, kar težko besedimo, pa vendar slutimo, da je. Če pogledamo današnjo statistiko, kdo piše poezijo, bi ugotovili, da je več pesnic kot pesnikov. Če je bila prva pesnica, ki je objavljala v slovenščini Nemka Fanny Hausmann v 19. stoletju in so ji sledile Josipina Turnograjska, Luiza Pesjak, Pavlina Pajkova, Ada Škerl, Svetlana Mekarovič, Neža Maurer, Vida Jeraj, Mila Kačič, Alenka Glazer, Paula Gruden, Milena Šovkal, Tatjana Kramberger, Maja Vidmar, Ljubka Šorli, Patricija Dodič, Vita Žerjav-Pavlin, Barbara Korun, Maja Haderlap, Cvetka Lipuš, Meta Kušar, Ifigenija Simonovič, Majda Kne in druge, bi lahko rekli, da so napredovale svetlobno hitrostjo, zlasti po drugi svetovni vojni, ko se je izboljšala njihova izobrazba in družben status. Če je bila tematika sprva domoljubna, ljubezenska, se danes tematika razširja na eksistencialno. Tudi za letošnji nagrajenki lahko trdimo, da ustvarjata ljubezensko liriko, vendar ne samo to. Obe pišeta o presežnem, minevanju, staranju, spominu, času, naravi, prostoru. Naj predstavim letošnjo prejemnico Prešernove nagrade za življenjsko delo gospo Eriko Vovk. Rodila se je leta 1941 v Mariboru, študirala je psihologijo in filozofijo, izdala je 11 pesniških zbirk, je pesnica in prevajalka, prejemnica več nagrad, Jenkove nagrade za pesniško zbirko Opis slike,
Verevnikinjo nagrado za pesniško zbirko Valovanje, Glazerjevo nagrado in letos Prešernovo nagrado za življenjsko delo. Kaj pomeni Eriki Vovk poezija? Citiram njene besede iz knjige Veronikinih nagrajencev. Poezija je moj način razmišljanja in izražanja in moj modus vivendi hkrati. Svojega vsakdanjega življenja ne umikam pred poezijo. Ona je iz take snovi, da ima pravico vse poimenovati, da se sme in mora izrekati do najbolj črnih globin. Vse prevajam v jezik poezije, neslišno sprva, in do vsega, kar me obdaja, imam ta čuden razmišljujoč pesniški odnos. Poezija bolnih ne ozdravi, žejnih ne napoji, lačnih ne nasiti, revnih ne obogati. A ne znam si predstavljati sveta brez nje. Nekaj prestižnih trenutkov prinaša vsem rojenim pod njeno zvezdo. V intervjuju za Delo je dejala, da so zanjo besede svete, zato lahko ena sama kratka pesem nastaja tedne, mesece, tudi leta. Pesnico spremlja slutnja, da ostajajo prave resnice izven uveljavljene jezikovne izraznosti. Jezik ne zajema vseh odtenkov stvarnosti, ne izraža dokončnih smislov. Ostajajo nepokrite cone, ki ustvarjajo vedenje, da obstaja še drugo, neimenovano in neodjenljivo, v večni prisotnosti nedorekljivo. V eni od pesmi v zbirki Rubin pravi pesnica: praznujem življenje in tisto, kar pride, to pa je lahko krik, prah, svetost piramide, nemoč, sladkost, strast in tako dalje. Zaveda se, da je življenje mozaik, v katerem je treba biti občutljiv za vse obtenke dobrega in slabega. Biti občutljiv pa je posebna danost, ki ni dana vsem ljudem. Sama je nekoč zapisala tudi, da je edina trajna stvar pravzaprav spomin. Če ostanete v spominu vsaj nekoga, je vsako življenje upravičeno in se nikoli ne konča. Čeprav je naslednja pesem, pesem, ki jo je napisala v gimnazijskih letih, je morda enako pomenljiva tudi v njenem sedanjem času. Pesem je bila objavljena v sobotni prilogi 3.2.2024. Utrujena sem od besed, ki jih ne bom nikoli izrekla. Utrujena sem od usten, ki jih ne bom nikoli ljubila. Utrujena sem od sanj, ki jih ne bo nihče uresničil. Utrujena sem in ljudje ne vedo, da upor, ki ga gledajo v mojih očeh, tudi joka. Želela bi si, da bi Erika Vovk prejela Prešernovo nagrado veliko prej, saj bi si jo z globino svojih besed zaslužila. Erika Vovk je tudi avtorica več dramskih prevodov. 8 let je prevajala Goethejevo življenjsko delo Faust in sicer drugi del. Težko si je zamisliti, da prevedeš ob rednem delu še 7749 verzov. Prisluhnimo njeni poeziji, zato prosim članice literarnega društva, če pridejo na oder. Praznujem življenje in tisto, kar pride. Kri in krik in krč in prah. In votlo kamnito svetost piramide. Slepoto in zrenje. Nemoč in zamah. Slast cle in sladkosti. Napuh opoldneva. Brezračje prostosti praznujem. Brez gneva. Iščem te v zrelih travah, za obljubljenih v skrivnosti. V postelji iz belih kamnov,
poležanih do norosti. Slutim te v davnih knjigah. Vsaka misel, bleda črta. Pišem te, spominu časa, puščam okna, nezastrta. Ne dotikaj se pesmi, nastane v molku besede in komaj vidne očem. Najme, nespečne in blede, živijo še dolgo potem. Pokrajina, ki v njej živiš, ni je nikjer. Je tam, kjer si. Je morje in je samo stan. Zatišna lega in svetost. Je blatna reka, spolzek most. Sem senčni genij in cigan. Je bor, je reka, prvi dom. Je kršni klif, zvonik in križ. Sem, kjer me ni. In tam, kjer bom.
gospa izpod Borovca, temnolasa, ovita s lapom zgubanih tenčic. Škržati, ruj, razbeljena terasa, med oljkami razdražen ples mušic. Še vedno isti kamni, zateptani, nad morjem ista strma prašna gas. Še isti pljuski, zjedeni in slani. Odkot ta tenki pramen sivih las? Galebi v paru. Nizko nad zelenjem perot zaniha krošnjo, ki miruje. Od blesk negibne vode med kamenjem, ko niti večna plima ne valuje. Ko niti misel noče poleteti. Z ostrino noža krik iz grla švigne. Le ptica, bela ptica zna hoteti, razpre zložena krila in se dvigne. Ne morem izreči molk jezika razjeda. V nespečni tišini prebiva beseda. V strašni odsotnosti neodjenljiva, v večni prisotnosti neizrekljiva. Poljubljal jo je z usti svojih ust, prižeto na obalo brez priveza. In bil je otok, ladja brez ugreza. Ob žarkih julijskih pripek omamna se je na figovcih medila skorja. Pogled potuje dalje od obzorja. Ognjeni ruji rastejo iz kamna. Thank you.
Miljana Cunta je nagrado Prešernovega sklada za leto 2024 prejela za pesniško zbirko z naslovom Nekajkrat smo zašli, zdaj se vračamo. Miljana Cunta se je rodila 1976 v Novi Gorici. Na filozofski fakulteti je študirala primerjalno književnost in angleščino. Dolgo je bila urednica in kulturna producentka, med drugim je tudi programska vodja festivalov Vilenica in Fabula. V slovenski javnosti se je uveljavila tudi kot prevajalka poezije iz italijanskega in angleškega jezika. Objavila je 4 pesniške zbirke, Za pol neba, Pesmi dneva in Svetlova od zunaj, ter Nekajkrat smo zašli, zdaj se vračamo. Njena poezija je bila prevedena v več jezikov in nominirana za več pesniških nagrad v Sloveniji. Brane Senegačnik v spremni besedi označi njeno poezijo kot lirično poezijo, povezano z različnimi vidiki življenja, od meditacije v lastnem obstoju, o smislu poezije, erotičnih prebliskih, družbeni kritiki, do podob iz narave in etičnih vprašanj. Je avtorica spremnih besed in esejistka, uvrščena v več pesniških antologij, udeleženka domačih in tujih pesniških festivalov in prejemnica naslova Vitezinja poezije za leto 2022. Leto 2023 je tudi zastopala Slovenijo kot slavnostna govornica na Frankfurtskem knjižnem sejmu. Nagrajeni pesniški zbirki obuja spomine na bližnje, razmišlja o smrti, krivdi, času, poeziji, jeziku, riše zgodbe iz vsakdanjega življenja. Tudi te pesmi bodo recitirale slušateljice literarnega krožka Lipa. So solze, ki tečejo skozi stoletja, skozi različne oči. Iste solze skozi različne oči otrok in otrok njihovih otrok si slišal govoriti stare. Le zdi se, da pretaka vsak svojo zajezeno skrivnost. Takšne so solze, ko jih pretaka eden, jih pretakajo vsi. Ker jih pretaka ta eden, tu niso solze žalosti in veselja, pač pa tega, kar je brez imena, a daje vsemu ime. To so solze tega, kar je zunaj vidnega polja, ko se peljemo z morja nazaj k minljivim stvarem. In ki se včasih, kot hipni poblisk gorečega zahoda, v vzvratnem ogledalu zgodi. Mrtvi nosijo težke kamne, deželo živih. Z vsakim dnem nova teža bližine, ki se ni razodela pravočasno. 3-krat sem te zatajila. Prvič iz strahu, drugič iz sramu, tretjič iz pozabe. Zdaj štejem kamenje pred vhodom v svoj dom. Še malo in ne bo več izhoda. Bežim pozabo, sram in strah, preživete oblike nemoči, a potrebna bo nova drža, da izidem zmagovalka v času pojemajočih ritualov. Nekakšno presenečenje, čudež vztrajanja, pogum za izstop skozi steno.
morda vizija. Brez sten in vrat, prepišno prehajanje, von po zemlji. Ko me pokličejo in povejo, da je umrl nekdo, vzamem jezik, ki raste na samotni poti, okrog napol zaledenelega jezera. Ko se race in labodi že stiskajo k nabrežju, iz sredine pa se širi hlad, jezik ločja, ki živi pol nad gladino, pol pod njo. Nekaj sprehajalcev s telefoni razpravlja o potovanju v dobre kraje. O težavni sodelavki, o negotovi prihodnosti. Nobena beseda ne potone. Vse lebdijo na vodi ali drsijo po ledu. Lahke so, kot kolobari diha, sredi tega zbledelega zimskega jutra. Tudi moje. Tehtam izraze. Rečim besednjak. Da bo ustvaren, da pa tuj, da napravim dom za žalovanje in ga ogradim. Ko me pokličejo in povejo, da si pravkar odšla ti, tudi tak jezik obnemi. Tako radi bi verjeli, da rastejo samo otroci v zelenem kadru sredi visokega poletja. Da vse ostalo traja v izobilju popoldneva.
ko zadimljen filter vročine mehča poteze na obrazih in upočasnuje dremave gibe. Da se poraja brez kraja, kot hrana in pijača na obleženih mizah, kot vedno nove fige na težkih vejah, kot paradižnik je obvisel v zraku tik pred padcem na tla. Da vse negotovosti, ki nas načenjajo po zimi, živijo v nekih drugih hišah, kjer znajo ravnati z njimi bolj ponižno od nas. Poleti polnijo shrambe in se potihem že privajajo na mraz, kjer je vse na svojem mestu in je lepota le ornament. Ne pa tudi svetloba v avgustu, svoje glava v kljubovanju času. Da režljiva v pretakanju in kruta v svoji nameri, da nam zame vse podobe, ki nas ograjujejo od njene goste, zlate, zanesljive navzočnosti. Tretji sklop bo pa avtorska poezija naših literarnih ustvarjalk. Literarna skupina obsega 12 kolegic, sošolek bom rekla tako. Dobivamo se enkrat na teden, pišemo na določeno temo, vsak mesec potem tudi beremo te svoje izdelke. Tisto, kar se mi zdi pomembno pri tej stvari, je, da izražamo, da uporabljamo besede, da iztiskamo iz sebe svoje občutja, da si o tem tudi pripovedujemo in da se pilimo, tako da so naši izdelki vedno boljši.
Letos bomo izdali en literarni zbornik z naslovom Obrazi besed. In tukaj vabim, najbrž med vami še kdo piše, pa naj se javi na ta natečaj. Zdaj pa vabim na oder vse te moje sošolke, a ne, pa nam bodo prebrale svoje izdelke. Torej, ne bodo brale vse, vedite pa, da vse pišemo. Ene malo več, ene pa malo manj. Nekoč v davnih časih, morda v času tem, le ti to veš. Ustvaril si dve srci, ki združiti je ne smeš. Nekoč v davnih časih, morda v času tem, le ti to veš. Si dal mi bolečino, zakaj, le ti to veš. Nekoč v davnih časih, morda v času tem, le ti to veš. Ustvaril meni si ljubezen, pogube greh, to veš. Nekoč v davnih časih, morda v času tem, le ti to veš. Ubil si mojo srečo, le tu in zdaj ti veš. Nekoč v davnih časih, morda v času tem, le ti to veš. Boš pustil me ljubiti, ali to sploh smeš? Zapoj z mano, smejva se v dvoje. Stopiva med zrelo klasje, da spet zavalovi kri. Ozriva se v nočno nebo, ki nad nama žari. In loviva utrinke, zvezdne in najine, ki počasi bledijo. Sanjaj z mano, skupaj stopiva vsak novi dan, da se nobeden več ne izgubi. Premalo jih je ostalo, da bi odtekali nedoživeti. Prihajaš iz nič, te sprejme pesem. Ko odideš v nič, te pospremi poslednja pesem. Pesem, ujeta med ničem in ničem, je samo tvoja. Je del visoke pesmi, ki je našel svoj odmev. Za paravanom razgaljena resnica, zakrita očem.
vročih ustih, zamrznjene besede, zgovorna tišina. Morda bom nekoč del tvojih misli, šumu v tvojem srcu in smeh na ustnicah, morda iskra v očeh, kot izjokan dan po nevihtni noči. Morda bom nekoč del tebe, kot zapuščina tvojih dni, morda spomin na poljub poln strastnih obljub, morda zadnji pomladni dan, ko se ves žareč in nemiren razkazuje v prebojenem razkošju. Torej, slišali ste nabor poezije nagrajenk, o katerih se bo danes večer v Cankarjevem domu najbrž veliko govorilo. Slišali ste tudi ustvarjalnost našega krožka. Za konec pa nam bo profesorica citer in klavirja, gospa Nijeli Zidar Kos, pobožala dušo še z eno pesmijo, ki je tudi nastala, ki jo je napisal pač slovenski avtor Feri Lajnšček, Ne bodi kot drugi. Tudi Erika Volk je pisala o tem, zato se mi zdi, da gre to v kontekst. Zahvaljujem se vsem deležnikom, ki so prispevali, da smo lahko to prireditev izvedli. Zahvaljujem se gospe Brigiti Kranjec, ker je bila pripravljena sodelovati in upam, da bomo še naprej tako sodelovali, ker mislim, da imajo pravzaprav vsi od tega nekaj. Ne? Potem glasbeni šoli Domžale. Torej, zdi se mi, da so Domžale majhen kraj, ampak da morajo sodelovati vsi in da mora vsak, kako bi rekla, bogatiti svoj vrtiček in ga ne ohranjati samo zase, ampak ga širiti tudi navzven. Hvala lepa. Upam, da boste tudi jutri preživeli lep kulturni dan. Sedaj pa prisluhnimo gospe Nili Zidar.
smo pripeljali današnji kulturni dan proti koncu, prav je, da se zahvalimo tudi našim nastopajočim recitatorkam, organizatorki, ki je kar parkrat podala, kako v društvu Lipa ohranjamo slovensko besedo. V tretjem življenjskem obdobju je to malo drugače, ker naše literarne skupine pišejo svoje knjige, izražajo svoje čustva in to je zelo pomembno, da beseda slovenska ima svoje mesto. Ne samo v Sloveniji, tudi izven Slovenije, tudi v Evropskem parlamentu in pa podobno. Pa pustimo politiko, ni danes za to, ne? Jaz bi prosil, da posamezne recitatorke se meni pridružijo in nagelček sem pa nesel seboj. Mislim, da je prav in se ga tudi zaslužite za današnjo prireditev. Zahvalil za čudovito organizacijo kulturnega dneva. Jana Vzimek je drugo leto med nami. Zelo je povzignila tudi ta literarni študijski krožek in pa mesto imel tudi medkeno mrtvega teka zaradi radno raznih dogodkov. No, po eno leto pa pol, ko se Jana pa nas pridružila zelo pred ustvarjalno, tako kot mora biti. Jana, hvala pa še. Kdaj pa lepa organizacija z leta. Tudi Jana z leta organizira po Ketjevi poteh, kot lansko leto po teh Žirovnice, Vrba in pa podobno. Leta s Ketjevo zopet polan avtobus, ko to pomeni, da delamo nedobro odlično. Jana, hvala. Nagrček pa imam, no, še za Vero Banko. Pa kaj za Vero Banko, ampak resnično iz Vero zelo dobro sodelujem tu z ostalimi predsedniki, no. Vedno, kadar potrebujemo kakršenkoli pomoč, kakršenkoli pogovor, so na voljo in se pogovorimo. Jaz sem tudi prile na meni. Hvala. Hvala. Rekla v imenu treh, da bo lep slišati. Zahvaljujem za res, res lep, lep koncert, bomo rekli, lepo je bilo in vam želim še naprej, veliko zdravega glasu, veliko volje, da te še tako naprej lepo delali. Mi vas bomo pa spremljali in tudi povedali v samem kraju, kako ste dobri. A res ste pri odlično. Hvala. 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 Hv
Grazie a tutti.